Kakšne so vaše napovedi in želje za to sezono? Imate morda kakšno posebno ponudbo tudi za mlade? No, če govorimo o prvi ekipi, moja napoved je, da bo prvenstvo zanimivo. Seveda sebe vidimo pri vrhu slovenskega prvenstva. Naš cilj pa je, ne skrivamo uvrstitev ponovno v NLB ligo. In v tem smislu ekipo pripravljamo, sestavljamo, tako smo se zorganizirali, zadeve so na ta način pripravljene naprej in računamo na ponovno vrstitev. Da ste se letos odločili za trenerja sprejeti prav Aleksandra Džikića, ki je po odhodu z Olimpije dobil veliko neprijetnih kritik. Trenerja ne sprejemamo in odstavljamo na osnovi kritiki, ki daje iz drugih sredin. Njegovo delo smo spremljali tako v Ljubljani, kot tudi pred tem v Beogradu. O Aleksandru Džikiću imamo zelo dobro mišljenje, izhaja iz ene dobre košarkarske šole, to je šola košarkarskega kluba Partizan, kjer so poznani, da znajo vzgojiti mlade perspektivne igralce, da jih dobro selekcionirajo, dobro trenirajo. Ker je to istočasno tudi naša želja, naš cilj, smo z Aleksandrom Džikićem, naš skupni jezik, si postavili nekaj ciljev in sklenili z njim aranžma na najmanj 3 sezone.